official information. This ain't a diary. This is my investigation. Marca leta 2005 se je začela sedemletna pot, na katero sta krenila Dominika in Igor Osvald, ki sta naša nocojšnja gosta. Videli ste, to se je zgodilo, prva pikica je bila v Istanbulu, to so zdaj različne poti in zaključilo se je prva tretjina potovanja v Avstraliji, ne? Ampak morda za začetek vse sta pustila, ta začetek je zanimiv in o njem moramo kakšno besedo reči. Ugodne, dobre službe, odvetniško pisarno, poslovne prostore, hišo sta oddala v najem, z domačimi sta stvari tudi še uredila in odločila sta se, da gresta na pot, ki je bila prva planirano za načrtovane za nekoliko krajše obdobje, morda za kakšne 3 leta, ne? Potem pa 7 let. Zakaj sta pustila vse to kariero, ki je bila pred vami, udobje, luksus, ne nazadnje, urejenost zahodnega sveta in rekla, greva. Dobro večer. Dobar večer, aha, zelo funkcionira. Dobar večer vsem še iz najine strani. Zakaj pustiti? Ja. To je bilo vprašanje, s katerim smo se kar nekaj časa ukvarjali. Ne? Ali pustiti, ali ne. In tako, ko sva razmišljala, vidva sva dosti potovala že prej. Ne? Ampak to so bila bolj ali manj potovanja za na krajši rok, 3 tedne, 1 mesec, največ mislim, da sva bila 2 meseca enkrat v Afriki. Vedno sva bila omejena z dopustom, Dominika je bila zaposlena, jaz sem bil samo zaposlen, sem si mogoče pač lahko kakšen dober mesec vzel, ampak to je bilo vse. Ne? Posledično so te stvari zaradi tega, ker moraš vsakič kupiti letalsko karto, nekoliko dražje. Zadeva je bila precej stresna, torej vedno sva pač vse splanirala nekako na zadnji termin, prišla, ne vem, 21. 22. sva že bila v poslu, ne? In nekako sva rekla, da bi mogoče kdaj bilo fino pač te stvari si zamisliti mogoče na daljši rok in zdaj, kako to izvesti, ne? To je bilo tisto glavno vprašanje. Glavna ovira so pa bile pravzaprav vse nespodbude nekako iz okolja, ker pravzaprav to je relativno nenavadna stvar in tudi, ko omeniš to prijateljem, staršem, je pač, ne, a si malo nor, ne? Mislim, a ti razmišljaš kaj o svoji prihodnosti, pa o varnosti, pa vsem tem, ne? In na koncu sva pač vedno tehtala, ne? In videla, da recimo starejša, kot sva bila v Sloveniji, ko sva šla na pot, sem bila star 35, Dominika 33, hitreje namaj čas mineval, ne? Vsako leto je šlo vedno hitreje, ne? Dejansko pa sva nekako opazovala tudi, da nisva več toliko zaznavala, kot sva v mladosti, ne? In da je to na nek način tudi pripomoglo k temu vedno hitrejšemu gibanju časa in sva rekla, daj vam midva mogoče ta čas na nek način ustaviti, greva na eno pot, kjer spet zaznavaš na nek način kot otrok. Ne? Vse vidiš, vsako drevo, vsak list, vse zaznaš, vse, ki je novo in posledično eno leto traja dalj časa in je bolj intenzivno. No, ampak vidva sta se pripravljala na pot, ne? Sta varčevala, kot sta zapisala v knjigi, o kateri danes in ki je pravzaprav bila povod za naš nocojšnji pogovor, enosmerna vozovnica, sta načrtovala, ne? Sta varčevala, bila sta brez kreditov, kar se mi je zdelo zelo zanimivo, ne? In vredno razmisleka, ne? Se res ne moreš iti na pot. Hišo sta oddala v najem in sta pričakovala tudi neki denarja od te najemnine, ki bo sproti prihajalo. Tako da skratka, nista kar tako, ne? Vse sta se pripravljala vsaj delček na to potovanje. V bistvu, ja, dobro večer še z moje strani. V bistvu sem si to dolgo potovanje, daljše potovanje vedno želela, ne? Ker ravno to, ko je Igor omenil, imaš mesec dni, potem si že resno zaposlen.
te firma več ne pusti za mesec dni, pa greš za 3 tedne, pa potem za 2. In potem vidiš, da na koncu to sploh več ni potovanje, ampak je samo nek dopust ali pa nek izlet. In ko sva se odločila, da mi dva hočeva iti za vsaj eno leto doma, ne, to pa pomeni, da bo treba pustiti službe, in ko sva se za to odločila, ker je bila pač želja močnejša kot pač tisto, kar so nam vsi govorili, ja, pa imaš ful dobro službo, pa ne veš, če še boš tako imel, pa plača, pa vedno pa take dobri pogoji, pa lahko napreduješ, pa kaj pa družina, ne, pa otroci, pa tudi več nista mlada in tak naprej, ampak ko sva midva nekako vseeno videla, da je ta želja po potovanju, ki ni bila dejansko nekako dokončno izživeta, ne, premočna, sva rekla, ne, midva greva, ne, in ampak greva seveda za dalj časa, ne, in jasno, to je potegnilo za sabo kar nekaj let. Midva sva imela nekaj malih kreditov, ne, ampak vedno sva zelo pametno živela, nisva se nikoli hotla, res, bom rekla, se po domače zapufati. Vedno sva razmišljala o tem, da to nekako za prihodnost, najino prihodnost ne bo dobro, ne, da živiva v bistvu nekje v prihodnosti, ne pa v sedanjosti, in raje živiva z malim, pa si sproti zasluživa, pa dajva kaj na stran, pa imeva to za potovanje, ne, in to nam je nekako preneslo ta filozofija, ne, pa pač izogibati se velikim kreditom, pa nekim dragim avtomobilom, pa vsemo temu, kar na koncu čez nekaj časa na vrednosti izgubi. Ta filozofija je nam na koncu dejansko prinesla ta rezultat, ne, da sva si lahko to privoščila. Ni bilo vse povezano samo s tem, da bi nekaj imela goro denarja, ker ga nisem imela, ampak bolj s tem pametnim ravnanjem, pa z eno tako, bom rekla, neko prletno, mogoče 2-3-letno pripravo na to, ne, ker tudi ni bilo tako enostavno, jaz sem vseeno bila na neki individualni pogodbi, pa sem imela določene pogoje, ne moreš kar pustiti službe, ne, tudi on je imel že svoje stranke pa vtečeno prakso in je bilo vseeno treba malo... Odvetniško pisarno, ne? Odvetniško pisarno in tudi neko, tudi te neka etika zavezuje do tega, da ne moreš kar zdaj pa kar nekaj na, ne, 1, 2, 3 pustiti ljudi in to je potem prineslo vseeno, da je nekaj časa trajalo, da sva potem nekak počista s tisto preteklostjo, naredila črto in rekla, tako, zdaj sva pa pripravljena, ampak to je seveda prineslo tudi to, na kak način sva midva potem potovala, ne. No, jaz sem to želela povdati, ker mislim, da zadeva ni tako preprosta, kot na prvi vtis mislimo, ne, se, no, se to kar gre, ne. Ne, to je kar, vsaj meni se je zdelo pogumno dejanje, zelo pogumno, ampak tam nekje v knjigi razmišljata, se mi zdaj zelo zanimivo, o tem, kako pravzaprav bi lahko to bilo mnogim več dano, ne, če bi imeli bolj fleksibilne oblike delovnega časa, ne, o tem razmišljala, zakaj pa ni možno, da bi vsakomor v življenju nekajkrat delodajalec omogočil take daljše premore, ne, leto, dve, prekinitve delovnega razmerja, pa iti v svet, napolniti baterije, ne vem, videti neki stvari, ja, spoznati tudi druge kulture, druge ljudi, ne, zakaj to ni možno? Kdo nas tukaj tako zavezuje, da pravzaprav celo tam, kjer bi mislili na univerzi, recimo v tujini, mar si kje to je, kakšno leto teh pauz, ampak pravzaprav pa nas pa skoraj ni takih fleksibilnosti ugrajenih, ne, v delovno zakonodajo. Tako se mi zdaj zanimiv, ker sta tudi o tem razmišljala, ne. Ja, in tudi midva sva recimo na poti kar nekaj takih ljudi, predvsem iz Zahodne Evrope, Amerike, Kanade, Avstralije, srečala, ne, ki so imeli to možnost. Ker jim je delodajalec rekel, poslušaj, čez eno leto se vidimo, ne, če imaš to željo, ne, ne plačam dopust za eno leto in so ga čakali, ne. Ja, pri nas so to sanje, ne, pri nas je treba pač stvari prekiniti in narediti res, stvari zaključiti in potem začeti nekaj na novo. To sam v premislek, ne, recimo, da takšna dejanja lahko celo so zelo spodbudna, ne, tudi za delavce, ne. Ampak zdaj prej smo videli, težko bo obnoviti vso to vajno, potem nekaj v 3 delih, jaz sem si jo približno tako razdelila, ne. Prvi del potovanja je bil od Turčije, potem skozi dol proti Aziji in potem po teh otočjih do Avstralije, ne. Potem imela sta večkrat nekaj pauz, nekaj zaradi recimo izsiljenih stvari, ne, neka operacija Kile je čakala Igorja, potem sta
prepotovala Južno Ameriko, nekako od severa proti jugu, ne, in potem nekako tretja bi pa lahko rekla od Hongkonga ponovno Kitajska, obraten del svilene poti in potem nekje do Egipta, tam se pa zgodba končala zaradi pravzaprav veselega dogodka, ne, zaradi pričakovanja vajnega sina, ki je zdaj star že 2 leta in pol. Mi danes ne bomo se tako podajali zvesto po teh poteh, je treba kar malo logistike, to pustimo za tiste, ki si bodo knjigo vzeli v roke, ne. Ampak vse, je bilo to čisto naključno, kako je to potekalo, ali je bil vse en kakšen načrt, pa sta ga kršila, nista kršila, kakor sta šla kar malo drugače, kot sta si zamislila. Ja, najin koncept je bil predvsem iz Istanbula v Sidni. Zakaj ta pot? Mene je vlekla v Avstralijo, Igorja v Azijo. Ne? In potem sem se pač zastavila, pač bom rekla, to rešila z nekim kompromisom in sem rekla, potem pa greva lepo pohopnem skozi Azijo do Avstralije. Ne? In to je bil nekje tak okviren načrt. Zdaj, kak točno po kjeri država bova šla, vedela sva, ok, Turčija, Iran, Pakistan, tam nekje bi pa rada šla na Kitajsko iz zahoda, pa v Tibet mogoče, če se bo dalo, ampak midva nisem imela pojma, kaj se bo dalo. Ne? Se viste, kak se svet spreminja, pa danes lahko vidiš Pakistan, jutri ne moreš več. Ne? In sva se pač prepuščala na ključem pač temu, kak bo tisti trenutek pot odprta za najo. Ne? In tako je potem nekak se napeljalo, da sva pač uspela priti na Kitajsko iz Pakistana in potem tudi v Mjanmar pokopnem, potem so prišli Filipini, ki sploh niso bili planirani, ne, in tako naprej in naprej. So pa bile določene države, recimo, željene na tej poti, ne, in seveda so hotela pogledati v čim več tistih kotičkov, ki mogoče niso tako raziskani, ne, kot, recimo, kot je bila recimo severovzhodna Indija ali pa Kalimantan v Indoneziji, Papua in podobne države, ki mogoče pa deli držav, ki so mogoče malce izpuščeni, bom rekla, v nekih takih navadnih potovanjih, ki trajajo mesec, dva, ne, ko potem pač človek niti več nima časa, da bi lahko vse videl, pa mogoče tisto, kar mu bolj zahtevno, ne. Tako to je bil en koncept in ko sem prišla v Sidni, sem rekla, kaj pa zdaj, ne. Nekaj Azije sem mogla spustiti, ravno zaradi tega, ker sem se po Pakistanu obrnila na sever in šla na Kitajsko, torej je bila izvzeta Indija, bil je izvzet Bangladeš, ki naj je strašno zanimal, Nepal, recimo, ne, in po svoje pa nič, dajmo se še malo vrniti v Azijo, ne. Finančno sva videla, da super shajava stroški, ne, da se je bilo tudi proti pričakovanju, torej nisva zapravila vsega, kar sva si nekako predvidla, ker Azija pač poceni in se da zelo dobro potovati, pač ostaneš na tistem najnižjem cenovnem, lahko dolgo časa, če spustiš seveda določene države, kot so Japonska, mogoče Tajvan, kar sem midva naredila, ne, namenoma. Avstralijo sva seveda preživela s kakšnim delom, pa s temi stvarmi, malo sva se znašla z nakupom avtomobila, pa sva ga prodala in to, da naj ni preveč stalo, ne, javni transport in to, ki tam pač bolj stane kot druge. Potem pa sva se čisto tako po nekem občutku notranjem odločila, kam dalje. In ko je pač bila potrebna ta operacija in takrat sva obiskala Slovenijo in sva to naredila v Sloveniji, sva se pa odločila, da imamo pa odlično izhodišče iz Evrope priti v Južno Ameriko. Od tam pa nekako sva, tak se je pojavljala, ne, neka Afrika recimo, ali pa kar še pač nisva videla, ne, čeprav na prejšnjih potovanjih sva Afriko, kar večkrat sva bila tam. Pol se je pa pojavljalo tisto, ko pride, cup, jaz moram iti nazaj v Azijo, ne. Mislim, oba sva to čutila, seveda tam je nekaj, ki nam še čaka, nekaj nama še sporoča Azija in pač moramo iti, ja, in to je bil tisti, ne vem, intuicija, nekaj kar te žene. Jaz to dolgo nisem razumela pri duhovnikih pa pri alpinisti, ko pravijo, kliče me, pač poklicalo me je in sem šel. In to se nama, mislim, da zgodilo tu na jugu Južne Amerike, ko sva rekla, glej, ja, Afrika je tam, pa ful najmika, ampak v Azijo greva nazaj, ne. In potem sem pač obrala tisto eno drugo pot, da nisva šla po istih poteh, to je bila severno-sredna pot. Takrat sem potem zraven Kitajske vključila še seveda Tibet, ponovno vzhodni Tibet, ki naj je blazno fasciniran in tudi kar precej fotografij boste videli iz tistega dela.
in potem Srednja Azija, tudi čudovit del sveta spet. Ne? In tako nekako proti Kajru, proti najnemu Egiptu. No, zdaj, če se vrnemo še enkrat na začetek, ne? Kako je potekalo vajno potovanje? Odločila sta se za zelo preprosto potovanje, ne? Uporabljala sta večinoma javna prevozna sredstva, ne? Ki so včasih prinesla tudi precej težav, problemov, neudobja, dolgih voženj, smradu, vse, ne? Kar si lahko zamislimo. Vse to spada zraven. Vse to spada zraven, ne? Potem odločila sta se, da bosta živela oziroma prenočevala v cenenih hotelih, kjer spet vse sorte pride v del te zgodbe, ne? Od stenic, ki so vaja kar nekajkrat pošteno pogrizle, do še kakšnih drugih takih prijaznih obiskovalcev, ne? V takih hotelih, če jim tako lahko rečemo, v nekih sobicah. In potem odločila ste se tudi za prehrano, ki bo čim bliže lokalnim prebivalcem na ulici, ker seveda si lahko spet mislimo, kaj v določenih delih sveta lahko pomeni, kako rizična je takšno prehranjevanje. Skratka, ta preprostost je bila vajna odločitev. Ne? Nekje si zapisala v knjigi, tako je moralo biti, da sva se naučila ceniti boljše. Nekak izgovor zakaj. In tudi zaradi tega se mi zdi, ker to, kar je na sami poti najbolj zanimalo, ne, je bilo recimo način življenja ljudi. Ne. Torej ne toliko neke znamenitosti, to so ti mogoče neka izhodišča, ker za nje pač veš že prej, ne. Ampak bolj naj jo zanimala ulica, dogajanje, ne, to, kaj se v resnici danes dogaja in pa faktori, ki nekako vplivajo tudi mogoče na nek jutri. Ne. In to se je z načinom transporta, z načinom spanja, z načinom prehranjevanja dobro poklapalo, ne? Krati je pa izpolnjevalo še ta pogoj, na katerega smo pač morala računati, torej da smo morala potovati nizko proračunsko. Vse to se je nekako stkalo skupaj. Ne? In torej vse te, bom rekel, na nek način odrekanje, mogoče ni prava beseda, ampak recimo pri javnem transportu, ne? Tudi če je bil transport na voljo, mogoče nekoliko dražji, pa bi bil bolj udoben, pa bolj fin, smo mi dva rajši vzela mogoče tistega malo težjega, ne, pa smo bili malo bolj stisnjeni, pa, ampak si bil v kontaktu z ljudmi, ne, in ljudje so ti dali pač iz prve roke tiste informacije, kaj se pač resnično dogaja v neki deželi in malo je pač to zanimalo, ne. Spanje je recimo nekako največji strošek na taki poti in tu je bilo treba pač zelo že na začetku zelo stiskati, ne? To sva midva mogoče na začetku že imela malo nasprotna mnenja, ne? Ker zdaj recimo, bom rekel na pamet, nekje $3 recimo je na tako spanje, ne? Sredi poletja v Iranu, ker imaš na voljo tudi air condition, ki te pa stane recimo $5, ne? $3 pa samo z ventilatorjem, ne? In potem vsak razumen človek pri nas, če razmišljaš tako kot pri nas, rečeš, pa daj ta $2, mislim pa to ni nič, ne? Ampak mi da smo vedela, da če bova že na začetku ta standard skoraj za dve tretjini dvignila, ne, se bo to v dražjih deželah bistveno bolj poznalo. Ne, in zaradi tega smo na začetku ta standard držala nisko, mogoče kdaj tudi malo potrpela. Ne, ampak to nam je omogočilo, da smo iz nizkih stroškov nekako počasi lezla malo više. Ne. Če bi šla, Australije, ne, tam, kjer je bilo nekaj najgorše si. Ja. Lahko mislimo. Ampak zdaj, če še tele tri stvari obdelamo, ne? Pravzaprav prva kriza je nastala ravno zaradi prevoza, ne? Če se spomnim v knjigi, pri tebi, Dominika, ne, tam v Tibetu, ilegalno sta prestopila, že to je bilo kar najbrž stresno, potem pa tisti dolgi prevozi, ne, ko sta se vozila in ko si se začela spraševati, pa kaj zdaj jaz tle počnem, cele dneve v tem avtu stisnena, ne, neudobno, ruka, vse skupaj, skozi enako in tako, ne, kako je to zgledalo in kako je bilo treba to usmisliti, na kakšen način si potem. Tudi Tibet vaja je kar precej razočaral, ne, v prvi. Prvič je bilo grozen, ne, kaj zdaj tam nek turizem, tisti idealiziran Tibet je padel, ne. V bistvu, to je bilo še kar na začetku poti, no.
Tukaj meni držala še tista rutina, ne, ki nas vse drži tu doma, ne, in se tega sploh ne zavedamo, ne, kako smo peti v en urnik, a, ne, pa se zvečer naredimo budilko, pa potem moramo z milijon stvari narediti, preden gremo spat. Ne. Potem se je meni pa zgodila ta vožnja, ki je trajala 48 do 52 ur, 52 ur, pa sploh nismo vedeli, koliko je brez spanja, in sploh nismo vedeli, koliko ur bo trajalo. Nismo vedeli, kdaj bomo lahko lulali, jedli, nič. Pogoji so bili nečloveški, zato ker se tudi dvigali smo se iz 3000 metrov na 5 in preko, 5500 in tako. Tako da tudi z dihanjem je bil problem. Ne? V glavnem, človek se znajde v takih nečloveških pogojih in potem še razmišlja, pa kaj, in potem res začne razmišljati, pa kaj jaz delam tu, gledam skozi okno, vidim nič, razen puščave, nobenega drevesa nikjer, nobenega življenja nikjer. Sem v najlepših letih svojega življenja in zapravljam čas, nič ne naredim, nič se mi ne zgodi. Ampak jaz sem to situacijo, ki je bila res že čist na meji, da odpovem, ampak se je potem vseeno situacija spreobrnila, prišli smo na cilj, zagledala sem barve ljudi in to je vse pomagalo k temu, da nisem res obupala. A jaz sem šele kasneje, veliko kasneje spoznala bistvo vsega tega, ne? Ko sem začela v takih trenutkih, na takih avtobusih in dolgih vožnjah uživati. Jaz sem takrat, že na samem začetku sem se odločila, da je to zlo in to je zdaj slabo in to je zdaj, ne vem, lahko bi bilo boljše, ne, lahko bi letela z letalom ali pa z nekim džipom bi se lahko peljala, bi pač malo več plačala in bi bilo vsega tega ne bi rabila doživeti, ampak ravno to, kar si prej prebrala, ne? Ravno to sva potrebovala, da sva začela ceniti, ko je bilo pa kdaj mogoče malo bolj udobno in sva se potem tistega veliko, veliko bolj razveselila. Ni bilo več to samoumevno, ne? Samo po sebi umevno, da se ti vsedeš v udobno avto ali pa v first class na vlaku. Ne? In bolj se tistih takih malih podrobnosti, ki so mogoče bile topla juha, ne? Ko prideš po 15 urah take vožnje nekam, ali pa sobica, ki je bila totalno preprosta, ampak je bila posla na njej, ne? Potem se začneš teh stvari blazno veseliti in te usrečijo. In se mi zdi, da je bilo to tisto, kar je meni začelo tak prižigati lučke v mojem življenju, ne? Zakaj, ko sem mogoče verjela v tistih trenutkih, ko sem verjela, da pa je zdaj pa je najslabše, ne more biti slabše. Ne? Tako da včasih se zdaj doma rečem, ko mi je težko, ne? Se spomnim teh poti in vidim, da pa le ni bilo tako slabo, ne, bilo pa nujno to doživeti. Ne. Če se vrnemo malo na hrano, ne, mislim, kulinarika je zdaj zelo popularna, ampak vidva sta se odločila in sta se prehranjevala, kot sem rekla, na ulici, med ljudmi, čim bolj preprosto in tako, ampak to je tudi en velik riziko, ne, neki zastrupitev popisujeta, mislim, da v Siriji, ne, ena taka hujša, ampak pred to potjo, ja. Zanima me, kako se vama zdi, se da privaditi, ne? Se da dvigniti ta prag, kaj vse človek prenese, ne? Ker najbrž te zgodbe v Aziji, kdor je bil tam mnogo, ki je vemo, kako je, ne? S čistočo, s, ne vem, stvarmi, kaj vse doživljajo ljudje tam za jedalce, pokasirajo in tako naprej. Kako se tle vama ta prag dvigal, česa vsega, kaj boste vse prenesla in tukaj se mi zdi, da najbolj človek postaja vse bolj trden v tem smislu. Postajaš, ja. S tem, da nekateri smo malo bolj občutljivi, kot sem recimo jaz, nekateri pa malo manj kot Dominika. Tako da midva sva jedla isto jed ponovadi, pa jaz sem imel potem tekanje na stranišče, Dominika pa nič, ne. Ampak vse nekako navadiš, se pa začne zelo hitro, ne? Takoj, ko je neka sprememba hrane, recimo jaz se spomnim že drugi dan v Istanbulu sem laufal po tistih hribčkih kordol, ne? Kje me lahko spustite na WC, prosim, ne? Ker je sila. Ne? Ampak se nekako navadiš, je pa res, da na začetku sva midva bila malo panična zaradi tega, ker sva leta 2000 na enem od teh krajših potovanj v Siriji sem jaz staknil neko zastrupitev čudno in so se mi sklepi vneli, tako da sem en mesec obležal v bolnici, pa potem še neko to zdraviliško zdravljenje in sva bila malo prestrašena, zato sva rekla, midva si bova vse te lonce sabo nesla, pa si bova sama kuhala, da ne bova izpostavljena, ne, se potem vidiš, da to ne gre, ne, da nima smisla in da je pravzaprav še vedno najbolj varno na ulici tam, kjer je pač velik promet, ampak na dolgi rok, ko potuješ, sve, ko prej se ti zgodi tudi kakšna, ne,
kakšna zastrupitev, sploh ko so pogoji, recimo malo, ko je malo bolj vroče, pa, pa to tako da. Te stvari se dogajajo, pač enim bolj, enim manj. Jaz mislim, da je tu večji problem za tiste, ki recimo potujete ali pa potujejo iz Slovenije v Indijo ali pa ne, daleč in potem naenkrat padajo noter tisto svinjarijo, ne. Ves tisti, jaz verjamem, človek ima takrat taki predsodek, da res ne more nič jest. Ko pa ti potuješ počasi, ne, najprej si v Istanbulu, ker so lušne, super restauracije, tudi na ulici je še vedno čisto se da jest, ne, in počasi prehajaš, ne, iz ene države v drugo, prideš v Indijo in reš, tu sploh ni tako slabo, mislim, kaj ljudje ne govorijo, da zdaj, ne, in res prebaviš več, tudi telo se navadi, ne, mogoče pri meni, jaz prej, on kasneje, ampak to je zdaj pač stvar mogoče tudi nekega trenutnega stanja, ni vse vedno zastrupitev, ne, vsako poganjanje na stranišče, recimo, je lahko tudi samo mogoče, da reagiraš nekako za čimbe ali pa na to, ne. Drugače pa jaz mislim, da je sploh to prehajanje, ne. Jaz mislim, da mi dva zaradi tega nisva imela še več težav in, in tudi s predsodki sva lažje shajala, ne. Kako ti potuješ že 5 let, pa vidiš, da obračajo morske prašičke na, na ulici, se ti to ne zdi nič samo, mislim, nič nenormalnega, ne, ampak pač samo po sebi omenilo, ja, ljudje pač to jejo, ne, ali pa vidiš tam v Kambodži kače, ocvrte, pa miši, no, to palke. Je, zanimalo, evo, naštejta najbolj nenavadne stvari, ki ste jih v teh 7 letih jedla, poskusila, pa nobene stvari skrite. Pravzaprav mi dva sploh nisva poskušala nekih strašno nenavadnih stvari, kot je, ker popotniki se zelo radi pohvalijo s tem, ja, sem pa jedel ščurke, tam sem pa jedel kobilice, pa nekaj. Jaz bi rekla, najbolj nenavadna stvar je bila mogoče ravno tam morski prašiček. Nikoli se nisva lotevala neke strašno eksotične hrane, ki bi nam obračala želodec, da bi zdaj jaz pa to jedla samo zato, da imam izkušnjo. Ne? Vem, da so bili tisti kosmati pajki, mogoče najbolj nenavadna stvar, ki sem jo v življenju videla, pa jaz vam povem, ne bi pojedla nikoli. Ne, ker pač, jaz sem to gledala, pa mogoče druge, ko so to jedli, ampak ni me mikalo, ne. Raje sva jedla mogoče tisto, kar je bilo za neko državo specifično, pa to morda nobej ni vedel, ne. Ker recimo v Vietnamu vsi mislimo, da so spomladanske zavitke tak specifična vietnamska jed, ne, kar je res. Ampak, ko se spoznaš lokalci, ne, vidiš, da ti predstavijo nekaj neki kozi golaš, ne. Nikoli ne bi rekla, ne, da je to tak specifično ali pa recimo znana jed v Vietnamu, ne, nikoli se ne bi naročila, ker tega enostavno ne bi vedla, ne. Ne vem, greš na Tajsko pa si naročiš pražene nudle, ker pač misliš, da je to zdaj nekaj, kar pač tam vsi jejo, ne. Če bi pa še med temi nenavadnimi jedmi, se boš ti še spomnil kaj nenavadnega? Ja, kak je črvi mogoče tu pa tam, tak za, ampak to je pač tak poskusiš, no, ni, ni zdaj neka, neka ja, strašna, strašna dobrota. To je bilo tam v Amazoniji, v, v Peruju, pa takšne stvari, dobro, kakšni, kakšni ščurki v, rekla, na Tajskem, ja, ampak to, to je že skoraj tak že. Kaj pa miške, kaj pa miške? Miške pa nisem mogel, to se mi je pa zgodilo, ne na tem potovanju, ampak v Zimbabveju tam zelo super tak pripravijo, take grilane so, ampak se še zobke vidijo, veste, ta zgleda tista miš, ne? In tistega pa nisem mogel. Tak da. Sta pa objavilo, ne, v knjigi je kar nekaj receptov, lahko povemo, ne, zanimivi. Ja, to sem pa jaz namerno, ker sem jih zbirala, ampak to so vse jedi, ki sva jih mi dva jedla in jih imela zelo rada in sem mogoče niso toliko, no mi je všeč, da se to omenila, ni toliko znano pri nas, recimo tuk pa, ki jo jejo v Tibetu, ne, Tibetance, ne samo da je popotniki ali pa pač tujci, ne, in vrsta drugih jedi, no, sem pa hodila nekaj druga povedati, pa sem se pač pozabila. Če lahko jaz povem mogoče, ne, hrana je pravzaprav neke vrste Dominikina, pač, ne specialiteta. Živilski tehnolog. Živilski tehnolog, živilska tehnologinja po poklicu in se je s hrano konstantno ukvarjala in potem je bilo seveda tudi dosti zanimivih zgod na, na to tematiko, ne, ker ko se živilski tehnolog in fotograf osredotoči na to, da bo on zdaj hrano fino, vročo, ki se vam tako strašno lušta, da boste skočili na njo, da bo ona poslikala tole to, potem nastane težava, ne. Ti si že pripravljen na naskok na to hrano, ona bi pa še to zdaj slikala, pa z tega kota, pa z drugega kota, pa z tretjega kota, na kar je potem vse že hladno, ne. Tako zgleda pač
ta njena profesija, ampak res je dosti, dosti delala nekje glede te hrane in se temu, temu pač posvečala. Dosti pa tudi takrat recimo... Višek, ne, ko sta bila in vodila restauracijo, ne? Ja. Koliko mesecev sta to vodila? Dva meseca. Dva meseca vama je neka Američanka, ne, prepustila, da vodita restauracijo na Tibetu in je postala kar znana in slavna. V bistvu je bilo tak, da to je bil en del Tibeta v zahodnem Sichuanu, ne. Kamor sem jaz potovala sama, Igor je bil tisti čas na jugu Kitajske in se je učil oziroma prakticiral tai chi. In sem bila blazno nadušena nad vsem skupaj, tudi to restauracijo, te ljudi sem spoznala tam, ampak jaz sem imela eno pot, tako fotografsko popotniško in potem sem se vrnila in sem rekla, Igor, ej, to je noro, ta svet moraš videti. Je pa res, da to je bilo, ko sva se vidva že vrnila v Azijo, ne, iz Južne Amerike. In ko sva bila prvič v tistem delu na Kitajskem, mi dva te poti nisva mogla, čeprav sva si želela tja iti, iti zaradi tega, ker je bil on ful bolan, ne. On je bil takrat s temi parazitozoj dobil in so se mi potem še strašno oči vnele in je imel eno zdravljenje, ki je pač in sta ma mogla ostati v Chengduju kar precej časa in sva bolj uspostila ta del, ne. No, in potem sem našla po teh par letih tja in sem bolj zvlekla Igorja nazaj. Ampak, ker pač ni vedno udobno, ugodno, ugoden čas za potovati tiste kraje, po letnih mesecih so tam dežja ogromno in so zemljski plazovi in tako naprej, se je nama pot dejansko tam ustavila. In najve je res neka višja sila dobesedno ustavila v tistem kraju, ne. In ta ženska, ki je bila pa Američanka, poročena s Tibetancem, imela tudi otroka, je tam živela in imela eno tako tibetansko restauracijo, je enostavno rekla, vi dva ne morate nikamor iti, jaz pa moram nujno nekam iti in bi rabila nekoga, ki bi mi pač tukaj te stvari prevzel, bi to vidva delala, ne? In jaz sem kar skočila od veselja, ja, ne? Igor se še nekaj obotavljal, ja, pa ne, pa sta rekla, Igor, glej, poznam pot naprej, vem, ne bo šlo, obtičali bomo z avtobusom in se namo premakli par dni. Ostanimo, glej, to nama je dano in sva ostala in seveda nobenemu ni bilo žal, ne? In tam se je pa pol začela tista priložnost, da sem se lahko izživljala, ne? Ker ena moja večna želja je bila, da bi imela kdaj pač svojo kavarnico in tak in pol sem se lahko tam izživljala, ne? S tistimi kavicami pa z vsem živim, kar smo pač delali, ne? In res je, ja, da smo imeli tudi, ker je bilo poletje, kar precej obiska, tudi strani Kitajcev recimo, ki obiščejo Tibet, ne, in moram reči, da sem se tam naučila eno stvar, ne, v Evropi imamo občutek, da so zdaj vsi Kitajci proti Tibetu, ne, in da je zdaj to, da so vsi skregani tam, ne, ampak to ni čisto tako, ne. Jaz sem tam spoznala Kitajce, ki so imeli izreden rešpekt, ne, in so strašno cenili in tibetanski budizem in tibetanci in saj nikoli niso rekli, to je Kitajska, ne. In takrat sem se naučila, v bistvu, da si mora človek sam mnenje narediti. Ne s tem, da potuje, s tem, da se sam sreča z stvarmi, z ljudmi, ki mu povejo, ne pa samo se uprijemati nekih informacij, novičk, ki jih dobimo takle po televiziji, ne. Ko nam mogoče lansira par nekih spopadov ali pa demonstracij, pa to vse nekako vržemo ben žakel, ne, pa potem sodimo. Tako da to je bila ena, zran tega, ne, da sem pač imela to priložnost se s to kulinariko ukvarjati, sem imela tudi priložnost priti malo bliže, globlje. In to je bilo tisto bistvo najnega potovanja, ne, ne samo pač potovati pa videti tiste neke glavne znamenitosti, ampak iti tudi v globino, ne. Tako da... Ja, kolikrat sta pravzaprav delala, ne? Še v Avstraliji sta se lotila, tam je bila najbrž tudi finančna nuja, skoraj, ne. Tako da nekaj tega, da sta se lotila dela, je bilo na poti, ne? In sta počela nekaj stvari. Je bilo, pa sva vedno delala prostovoljno, torej za spanje in za hrano. To je v Avstraliji, je to bolj ali manj že skoraj institucionalizirano, to je ena woofing, ja, organizacija, ne. Takrat si še kupil knjigo, noter si imel gostitelje, si samo poklical, aha, lahko pridem k vam, za delo 4 do 5 ur dela na dan, za spanje in hrano, ne. Ponovadi si nameščen, recimo lahko v centru mesta, tudi to se je nama zgodilo v Adelaide, v Sydneyju in ogromno pač prihraniš, ne. V Tibetu se nam je pa ta zgodba, no, zgodila, ne, ravno na isti način smo se zmenili, s tem, da seveda tam smo pač delali cel dan, ampak nam je to bilo veselje, ne. To je bilo, gledajte, bila smo midva, ne, dva zahodnjaka, zahodnjaška tehnologinja
in pa dva tibetanska kavboja. Ne? In zdaj, kak ta kombinacija zgleda, ko ona skuša v tisti leseni kuhinji vse pohasa poštirkat, ne? Potem pa naslednji dan prije ta Tanzanima, ta najin kavboj povrže krvavo Jakovo stegno na mizo, na tisti pretl za rezanje kruha, ne? Pa vidi Dominika, da ne bo šlo, ne? Ne bo šlo na tak način. Ta kombinacija, to recimo srečevanje, ne? Teh dveh različnosti, teh različnih svetov, to je bilo potem tudi eno. Pa sta uvezla tako kakšne nove jedni tudi na jedilnik tam? Je ta Angela na jo spodbujala, ne? Je rekla, dajta kaj, ne? Ampak sva videla, sva delala palačinke, ampak zelo težko je bilo karkoli uvezi, zato ker ni bilo surovin. Mi smo pri nomadih, ki so bili en dan hoje stran, kupovali njihov sir, ki ni prebavljiv za nas, ne? Se zlomeš zlobe na njem, potem imaš kak jogurt, mogoče kako zelenjavo, ki smo na tistih 3700 metrov lahko dobili in se prepeljali v bistvu Kitajci tja, ker tam raslo ni nič. Ne? Potem je bila ječmenova moka, da smo delali campo, krompir smo imeli, ni bilo surovin, da bi lahko ne vem kaj delali, tudi nismo imeli pečice, imeli smo v bistvu ogen, dve posodi in zelo primitivno, ne? In to je bil pravzaprav izziv, da lahko v taki kuhni delaš in kuhaš in pozabiš in imaš, ne vem, 30 gostov, ki čakajo na večerjo, ne? In pozabiš na hasat, ja. Je pa zanimivo, ne? Ker to dojemanje, ne? Tibetanci se ne okužijo, če pijejo njihovo vodo, ne? Mi pa se, ne? In tisti pomočnik je bil zadolžen, da prekuhava vodo, ker mi smo imeli en taki rezervoar vode, kjer je pisalo pitna voda in tam so si lahko gosti, ki so prišli, nalili vodo v svoje plastenke, recimo. Njemu se pa to zelo čist brez veze. On ni razumel pomena prekuhavanja vode, ne? In je on sam en taki, tako spiralo, en taki grelec, no pomoč, sem tak malo, da se je voda pogrela, da, ja, recimo je bilo noter 40 stopinj, ali tisto, da vem pa rekel, vse je toplo, vredo je. Ne? In prav, ko mi to ugotovimo, ne? In ko je že Angela prišla nazaj, sem rekla, ej, to pa mislim, da ne bo vredo, ne, sem pol tiste liste kar dol snela, kako pisala pitna voda, ne, mislim, naj to počaka na Angelo, naj se ona odloči, kaj bomo naredili, ampak to definitivno ni prevreta voda in to se bo vsak zahodnjak zastrupil, ne, preko sve bo imel težave, ne. Tako da so potem vsem, ko so prišli, pa so vprašali, če je to pitna voda, rekla, ne, ti si rajši, ne vem, prekuhaj vodo v svojem, tistem pač guest house-u, ali pa si raje kupi vodo, kot pa da piješ to, ne. Pa smo potem raje kuhali čaje za njih, ker tudi problem je recimo na višini, ne? Ti tudi voda moš kar nekaj časa vred, če jo hočeš prekuhati. Ne? Ampak za te Tibetance, ki so prilagojeni in vajeni, ali pa tudi druge ljudi recimo, ki nam zahodnjakom kuhajo na ulici, ne? Njemu se ne zdi problematično, če on tebi skuha kari, potem pa ti tisto vlije v posodo, ki ima noter tak za eno žlico vode, ne? Ko je premalo umil. Ja, imaš že pol... Sledovanje stranišče, ne? Ja, težave. Tole sem še hotela vprašati, ne, barantanje, ne? Potovala sta pravzaprav po mnogih državah, kjer je to nujno, ne? Mi zahodnaki nismo tega navajali, tle, po Evropi se malo teži to počne, ampak tam je pa to ritual, ne? To je pa nujno, ne? Lahko celo kdo zameri, če se ne barantanje. Tako, jaz bi rada, da mogoče neki teh skrivnosti nam povesta, ne? Kako zdaj barantati, do kje barantati, kdaj se konča, kako se cene nastavljajo, ne? To je cela znanost. Ja, jaz mislim, da najna osnova je tudi taka bila, ne, da mi pa sva morala barantati, spet zaradi tega, ker sva potela na dolgi rok. Potovati in sva stroške morala držati nizko, ne? In veš, da pri njih je pač razumevanje neke, pač cena ni enotna za vse, ne? Če je nekdo v njihovi družbi nekoliko višjega soja, malo bogatejši, bo plačal nekoliko več, kot pa tisti revež, ne? In ti, ko prideš kot tujec mimo, ja, seveda, ti pa imaš še višjo ceno, kot tisti njihov najbogatejši, ne? Ker ti si pa tujec, ti pa imaš ogromno, ker drugače tak ne bi mogel k njim priti, ne? In posledično moraš te, pač te stvari zbijati, cene so ponavadi astronomske, ki jih na začetku nastavijo, in najna strategija je bila, da pač na tako, bom rekel, na nek način neresno ceno odgovoriš z neresnim odgovorom, ne? In ga ti postaviš na pač zelo nizko, ne? Tako da, tako kot si se ti začudil prej na njegovo ponudbo, se on začudi na tvojo, ne? Potem se začne pač ta igra in prideš nekje pač skupaj, veš, da ti noben ne bo prodal v svojo zgubo, ne? V svojo škodo in pa
Največja težava pri mojem pogajanju, moram reči, dosti krat je bilo to, da se Dominika ni želela toliko pogajati, kot sem se jaz. Ne? In potem sem se moral pogajati na dve strani, ne? Ker mi je on zviševal ceno in ker mi je Dominika pravila, pa za, ja, ja, ne, pa se, kaj si taka škrtica, ne, pa daj mu to, ne, pa čakaj, se on bo že zaslužil, ne, ampak mi pa tudi moramo preživeti, ne. In potem sem se tak na dve strani pogajal in smo pač se nekako navadili. Res je, jaz sem dolgo časa potrebovala, da sem dojela, da mi nekdo ne bo prodal, če ne bo njegov, da mi ne bo prodal, če ne bo zaslužil. Ne? In res je, da se je bilo bistveno težje pogajati tam, kjer so bili bolj turistični deli, recimo tam, kjer je več tujcev kupovalo, kot pa tam, kjer so bili lokalni marketi. Ne? Zato sem se midva, da sem se temu, te časih že vojni izognila, raje pozanimala, kje pa kupujejo lokalci. Ker tam je bilo bistveno lažje, ker so že za izhodiščno ceno so postavili bistveno nižjo, ne? Ker tam, ko so bili tujci, so zdaj sploh na koncu, se mi zdi, v drugem delu Azije, cene postavljali že res na nivo Evrope. Ne? In jaz mislim, tam, ko pridajo Američani, tam cene kar dvignejo gor, ker oni bo plačajo kar sprve. Se mi zdi, da Evropejci še nekaj trudimo, oni pa se razumem, pač vsak izhaja ne, iz svojega, pa naj ljudje nekaj zaslužijo, ne? Pa se mi imamo. Ne? Res je, ampak po drugi strani pa rušiš tisto razmerje in potem nastavljata dva svetova, tam za one, ki imajo, pa potem za tiste njihove, ki pač, kjer so normalne cene. Ne? Ker se mi pa zdi nesmiselno, da pa za nekaj res preplača, mogoče celo več, kot bi kupila tukaj. No? Je pa bilo to ja, nujno zlo. Ne? Zdaj, eden od ciljev vajnega potovanja je bilo spoznavanje ljudi. Čim več spoznavati ljudi. In zdaj, če preberemo knjigo, nekako vidimo, da je tehtnica precej bolj nagnjena k tem, da je bilo veliko več dobrih, prijaznih, pozitivnih ljudi kot negativnih. Ne? Pa bi mogoče vaju vprašala za en tak primer res nekih, vsaj v knjigi kar nekaj takih primerov opisujete, res takih ljudi, ki so vama se usedeli v dušo, ne? Ali pa mogoče tudi kje pa sta ugotovila, da se pa najbolj mrko držijo, pa so najbolj tečni, pa najbolj zoprni, pa nekak nam podobni. No, glede slabih ljudi, ne, jaz bi rekel, da jih je pač bolj ali manj po celem svetu, recimo po vseh državah, nekako enak odstotek. Ne. Če je to recimo pri nas in 5%, je tak odstotek enak v Bangladešu. Torej ni zdaj, da bi ena država bila bolj nagnjena k temu eno manj. Vse posod jih imaš, vse posod jih je zelo malo. Večina ljudi, s katerimi prihajaš v kontakt, je popolnoma super. Zgodijo pa se, ja, seveda, tudi pri nas, konec koncev, ne, se dogajajo neprijetne stvari in nama se je mogoče zgodil en tak poskus ropa v Peruju, kjer sta se dva ribiča čist sredi ene peščene plaže naenkrat spremenila v dva roparja, naenkrat sta imela roparski maski na sebi, ne, samo tiste očke sva še videla in jaz moram reči, da sem mislil, nisem pomislil na rob, ne, takoj, ko sem jo videl. Jaz sem mislil, ali imata to za veter, ali imata to za sonce, ali za kaj imata, ne, in ko sta bila tak nekje na 3 metre oddaljenosti, je en z roko šel v žep, ne, in takrat sem je, zapamem, za kaj imata, ne. In takrat mi je samo skozi glavo švignila misel, da upam, da ni pištole. In na srečo je bil samo nož, sicer tak precej dolg, ampak malo prehitro ga je človek potegnil, tako da sva midva imela pač zadosti časa, da sva se obrnila, zbežala, mi smo malo večji in sva hitro naredila neko razdaljo, ampak bežala sva v napačno smer. Stran od vasi, ne, ker druga pač nismo mogla, na eni strani je bilo morje, na drugi strani so bile sipine, pa plaža peščena v neskončnost. Ne. In sva vedela, da nekje jih pač morava počakati. Dalje stran, ko bova šla, bolj bo nevarno, in sva se pač oborožila z nekimi parimi kamni, ki sva jih na peščeni plaži pač lahko našla in malo šla takole noter v morje in ju pričakala. In potem sta prišla pripravljena na spopad, začela groziti in potem smo pa si izmenjali par kamnov, par puta madre, sem in tja. In videla sva vedno imela eno malo denarnico pripravljena s kakimi 10 evri, ne, za tak primer. Pa sva tisto potem nekako odvrgla, s tem sva jo malo zbegala in potem lahko zbežala v pravo smerno. Drugače se je pa še en tak dogodek zgodil v Gruziji, tudi poskus ropa, kjer je naenkrat iz enega gozda en človek skočil pred naju, ne, rekel, daj ta denar, ne. In sva se ravno tako obrnila, bežala,
In potem, ko smo bežala dol po bregu, ker tisti je pa bil res tak bolj suhcen, no, nek junkie po mojem, jaz pre sebi mislil, pa zakaj mi da bežima. No? Potem sem se obrnil in sem jaz tekel za njim, pa je on bežal, pa sem se jaz drl ko norc. So bile take zgodbe, tudi kakšni žeparji, ki je ne, dosti poskusov na srečo, moram reči, sva kar dobro odnesla. No? Mislim, da sva iz tega naslova zgubila samo en iPod, pa še tistega, ne vem, so nam ukradli ali pa sva ga sama izgubila. Tako da sva imela, ja, 20 evrov. Tako da sva imela preveč, mislim, dosti sreče, je pa res, da ker si konstantno na ulici, cele dneve, se nekako prilagodiš in začneš zaznavati mogoče nijanse, ki jih drugače ne vidiš, torej da ljudje začnejo mogoče malo drugače hoditi, ko imajo malo čudne namene. Gledajo drugače, spremeni se neki ritem njihove hoje, tako da na koncu vem, da sva že tisto gledala, le Dominika pazi tistega na levi strani, malo čudne, jaz sem ga že videla, tako da sva oba dva že nekako isto zaznavala. Ja, sem pa recimo v istem trenutku, ne, ko se ti kakva taka stvar zgodi grozna in potem si prizadet in že malo užaljen in jezen na celo državo in na vse ljudi, ker pač nekrat misliš, da so zdaj pač vsi taki, ne. Potem se ti pa res za drugim bogalom, ovinkom zgodi pa, da ti nekdo reče, pazita in to s takim, pazita otroka. Tu so ljudje včasih malo pokvarjeni, pa radi kradejo, pa to, pa te opozorijo, pa ti hočejo dobro, pa ti še kaj dajo. Ne, tako da, ne, to se nam prav tudi v Peruju zgodilo, ko res potem vse popravi. Ne. In marsikje tudi v Kolumbiji, vem, ko sva bila, to je bila prva država v Južni Ameriki za najo in sva šla zelo previdno tja, ogromno sva slišala slabih zgodb po Kolumbiji, ne. In potem prideva tja in najo totalno presenetijo, ne, vsi najo imajo radi, vsi skrbijo za najo, vsi najo pozarjajo, ne, tja, prita se in potem kar nekdo spremlja, tako da se res počutiš, škoda si doma, res varno, ne, tako da, in tudi, recimo, ko smo že pri tem dobro pa slabo, ko si najbolj na tleh, pa žen, pa brez vode, pa ne veš, kje boš spal, ker se pač avtobus nekje na poti pokvari, pa te domačini tebe vidijo, ne tistih 30 domačinov, ki so zraven tebe v istem sranju, tebe opazijo in tebi da prednost in ti dajo za spat, dajo za jez, dajo za pit, ne. Tede vidiš, kakšno prednost imaš samo zato, ker si tujec, ne. Včasih sem se res počutila, kar malo je bilo krivično, ne, vse to skupaj, da sem imela privilegije pa prednost. Ni bilo vedno to, da ne hočejo pa za okrog prenest, pa zaslužiti na nama, pa ne vem kaj, kar se je tudi dogajalo seveda, ne, ko so se ti zlagali, pa te niso peljali v tisti hotel, ko si hotel, pa so te kam drugam samo zato, da bi te zavedli, ali pa so te namerno zavajali, zato, da bi ti spodletela in bi ti kaj zaslužili od tebe, ne, to so recimo zgodbe s taksisti in podobnimi, ne, ampak so se potem res hkrati dogajale, pa res take čudovite, lepe stvari, ko rečeš, to so tiste najlepše strani, ko jih premore človek, no. In to v vseh državah na poti, ne. Ne morem reči za nobeno državo, da je bila pa, da je bilo pa samo slabo, pa samo negativno, pa da so bile samo slabe izkušnje, ne. Je pa res, da je Južna Amerika... Južnjo Amerika vama nekako ne zvede, ne. To sem hotela meni, da tudi ko človek prebira knjigo, točno vidi, da Azija, aha, Južna Amerika pa tako tudi na hitar jo malo bolj obdelata, ampak ker si ravno omenila, ne, Kolumbija je bila tista, kjer sta pričakovala, ne, veliko tega negativnega in tako, ampak zelo negativno vaja je pa presenetila pravzaprav Venezuela, ne, in ta čas po Čavezu, kjer pravzaprav je bilo zelo konfuzno, je bilo zelo razdeljeno ljudstvo in pravzaprav tako je najbolj tudi zdaj, ne. Ta država je imela kar nek višek, ampak po njegovi smrti so te stvari pravzaprav šle zelo očutno smer in jo je že tudi tako nastavljeno bilo. Takrat je še bil Čavez, ko smo imeli bila in dejansko je to bila izredno polarizirana družba, to, kar sva midva doživela, ne. In ali so ga oboževali kot Boga, ali so ga pa sovražili na smrt, ne. In najo recimo ti čavisti, ta njegova struja, so vsaj na najo delovali zelo čudno. Recimo jaz, par je bilo takih doživljajev, da sem jaz recimo ene stare avtomobile slikal, ker tam je pač
ne vem zaradi kakšnega razloga, ampak vozijo zelo razpadli, zarjaveli avtomobili, meni so bili zanimivi, fotogenični in ko sem to slikal, mi je en človek takole za pestjo nekaj kazal, ne, pa nekaj rekel Chavez, ne Chavez. V smislu, da me hoče upozoriti mogoče, da mi kdo drugi ne bi kaj naredil, ne, ampak čez 5 minut je prišel okoli, pa mi spet grozil in se in kričal nekako, Chavezu to ni všeč, Chavezu to ni všeč, ne, zgini stran, ne, zginite vsi tujci in podobno, ne. In tudi te parole, recimo, ki jih tam videvaš, socializem ali smrt, take, ne, zelo podobne z Kubo, recimo, niso bile najbolj simpatične in zanimivo je bilo to, recimo, opazovati, ker Venezuela je pač država z največjimi naftnimi rezervami na svetu, ne, in kako je vse dejansko baziralo na tej naftni industriji, ne, in da razlagali so nama tujci, ki so tam imeli recimo razne guest house in to, da enostavno ne morejo več lokalnega delavca dobiti, zaradi tega, ker nihče več noče delati, zaradi tega, ker je vlada naredila neke programe opismenjevanja oziroma ne vem česa vsega, ne, kjer se da zelo lepo goljufat, da greš za 2 ure tja, dobiš podporo in potem enostavno od tistega živiš, ne, piješ fino, ne, in posledica je pa da to, kar danes vidimo, da država razen nafte pravzaprav nima ničesa drugega in ko cena nafte pade, je to kolaps, ne, za celo državo, ne, in ampak na eni strani so ga oboževali zaradi teh socialnih programov, na drugi strani so ga pa sovražili in ja, je bilo to zelo, zelo negativno presenečenje tudi zaradi stopnje nasilja, ki je vladala, ne. Spolj za Caracas, mi dva v Caracasu nismo bila, ampak so govorili, da je pač precej problematično, ne. To se vidi. Zdaj, če gremo vse na drugo stran sveta in ta spoznavanje ljudi, ne, v katerem smo zdaj, tam se mi je zdaj zelo zanimivo, vi dva nista samo tam potvala, kjer vsi in samo te, ne. Zelo lepo se mi je zdaj, da na Tajskem sta šla pravzaprav tudi pogledati, kaj se pa v zaporih dogaja in ta del je zelo krut, ne, tudi za bodoče turiste, ne, nazad, ne, se mislim, da ravno v teh dneh smo lahko prebrali, da v Indoneziji so, mislim, da v Indoneziji, ne, 4 ljudi zdaj le ubil, ki so bili obsojeni, prav, zaradi mamil, ne, kaj se vse tam dogaja in kaj pomeni eno tako nespametno dejanje, mnogokrat pa tudi podtaknjeno, ne, in tukaj je, mislim, da bi tudi en Nizozemco bil, ne, zdaj le smrtna kazen Nizozemca pa Brazilca, ja. In videla sta to tudi na Tajskem šla pogledati, ne, in tam videla kar en kup ljudi, ki prestajajo dolge, hude, zaporne kazni. Je to so zgodbe, ne, ko so v bistvu najprej so ti tako sam s filmov znane, imaš občutek, da to sploh ne more biti čisto res, ne. Pa prideš v Azijo, pa vidiš, seveda tam je mamil ogromno, pa sploh takih nespametnih popotnikov tudi, ne, ko pač mislijo, da pač ena priložnost, pa gremo pa nekaj prošvercamo, pa bo, ne. Mar si kdo pride skos, tu pa tam pa kdo ne, ne. In potem je pa kazen res kruta, ne, naj je to najbolj fasciniralo, to, da ker Azija, sploh Indonezija, Tajska, Singapur, Kambodža in tak naprej, te države imajo strašno visoke kazne zaradi prekupčevanja z mamili, zato ker imajo s tem veliko težavo, oni imajo strašne socialne težave z ljudmi, ki so odvisni od heroina in opija, ne, in tak naprej, in tudi drugi drog, seveda, ker je danes jih je tako nešteto. No, in ko vidiš potem to smrtno kazen, ne, smrtno obsodbo, da v bistvu, in Tajska je bila zanimiva za nas, zato ker tam je vladalo, tam je za vsako prekupčevanje z mamili, bodi si, ali to 100 tablet ekstazija, ali pa to 5 kil heroina, dobi človek do smrtno kazen, ne, ječo. To pomeni, tujcev ne usmrtijo, tako kot njihovi usmrtijo, tako kot so to naredili v Indoneziji, in v Indoneziji vlada zakon tudi in Singapur, da usmrtijo tudi tujce in to so tudi že naredili prej, vem, da v Singapurju. Ne, in to te pol fascinira, ne, rečeš hudiča, ne, da se ti pa to zgodi, ne, in potem dobiš dosmrtno ječo, ne. Vem, da sem gledala eno odajo pred tem, ko je dobil fant 99 let zapora. Kako boš preživel 99 let zapora, ne, to pomeni, da si tam forever, ne. No, in so se njima odločila pogledati malo med te ljudi, zanimalo nam je, ne,
kaj je človeka, jaz sem pač neko sočutka tudi do teh ljudi, pa ne, da te kaj prekupčujejo z mamil, jaz sem zelo proti temu, ne, in vem tudi, da so me ljudje spraševali, pa kaj sem šla v zapore, kaj pa imaš pa na Tajskem, ja, kaj bolj pametnega za videti, ne, kot pa zapore. Jaz sem rekel, glej, mene ta zgodba zanima in ko je človek enkrat naredil napako, dejansko nima več možnosti, da jo popravi. Pa mogoče ni slab človek, ne. In meni ni bilo, ni šlo v račun, da nekdo, ki je na Tajskem ubije človeka, dobi manjšo kazen, je po par letih zunaj, nekdo, ki pa šverca mamila, pa ostane za celo življenje, pa celo smrčen, ne. In na tak način sem potem imela priložnost, da sva spoznala ljudi, več ljudi sva spoznala. Najbolj pa nam je pač pri nekak prirasla k srcu ena južna Afričanka, ki je bila isto stara kot jaz. Celo otroka je imela 2 leti starega in je čist po neki res brezveznosti, ne, naivnosti, enostavno verjela, da bo s tem, ko bo malo pelala preko, mislim, da je imela 3 kile heroina, da bo pač zaslužila in bo njen mogoče problem, tisti trenutni finančni problem rešen, pa ni bilo tak, ne. In je bila v bistvu, in potem se pač večkrat srečali, večkrat sva obiskala, tudi pisali smo si kasneje in ko malo spremljaš in začutiš človeka in vidiš, to bi lahko bil jaz, ne, če bi bil pač neizpameten ali pa pač kdokoli. In meni se ta zgodba zdela zanimiva, sploh z tega vidika, ker vem, da so mladi ljudje veliko krat pridejo pred tako preizkušnjo, pa ne mogoče toliko mladi, tudi malo starejši. V Aziji vidite ogromno takih potnikov, pa ljudi, ki se pač malo tam zadržijo, potem pa denarja zmanjka. Potem se pa že malo odomačijo, pa domače počutijo, pa kakega lokalca spoznajo in vse vzamejo zelo lahkotno, ne. In tako, kot smo že prej rekli, stvari so lahko tudi podtaknjene in so tudi bile v preteklosti podtaknjene, tako da mi dva smo imela en paranoičen napad, to je bilo v Burmi, ko sva, ker Burmo se takrat ni dalo drugače kot iz severa, sva lahko potovala po kopnem, zdaj se to več ne da, potem sva pa lahko letela ven, nisva mogla potovati ven po kopnem in sva šla na letalo in vem, da sva si na Tajsko, ne, Bangkok, in vem, da sva si eno noč preden sva šla na letališče res v nekem navalu paranoje pregledala na hrbtnik, ampak res do vsake škatlice zdravili, do vsega, zato ker so vse te zgodbe slišali, ne, tam tiste na enem guest house je tudi bival nek čuden človek, ki je nek švercal neke dragulje in vem, da je tudi to bilo zelo sporno v Burmi, ne. Tako da sem pač naredila, seveda našla nič, ampak nek lažji občutek, ker niti vseeno, ne, prideš na mejo, to je bilo v Kambodži, se spomnim, potem pa dobiš taki obrazec, ki ga izpolniš in tako na veliko piše, v naši deželi za prekupčevanje z mamili velja smrtna kazen, ne, in potem te malo zmrazi, ne, da upaš, da nimaš zdaj kaj noter v rukzaku, ne, pa sedi se to ne dogaja za masovno, ne. No, ampak ta medina je zanima, no, in ta obis, ampak tudi vidiš, to je ogromno zgubljenih duš notri, sploh moški se na koncu, ker ne morejo preživeti te situacije, zapor zbori niso tam enostavne, ne, to so strašno grozljive razmere. Ne vem, taki sobi, kot to spijo na tleh, en zraven drugega, kot res sardinice, da se ne morejo niti obračati, eno lukno ima za odvajati, ne, jejo neko kuhano juho, tako da v bistvu, jaz sem pač to zgodbo popojmevala Bangkok Hilton, mislim, primerjala sem jo s tem, ker Bangkok Hilton se pravzaprav imenuje zapor. Bangkok Hilton pa zato, ker je pravzaprav isto, ti, če hočeš preživeti ta zapor, rabiš ogromno denarja, kot da živiš v Hiltonu, ne, ker tisto, kaj dobiš, je skoraj nič, to vse ostalo pa rabiš ogromno denarja, ki tega pač nekdo, če se te usmili, pošle, nakaže, ali pa pač žal tudi lahko mreš v takih pač pogoji, kot so lakota ali pa bolezni, ne, ljudje tam umrejo zaradi ajca, potem se pa začnejo drogirati. In najhujše je to spoznanje, da v bistvu obsojeni so zaradi drog, potem se pa notri drogirajo in tiste droge jim pa prešvercajo pazniki, ne. Tako da, in pol vidiš, da te male ribice lovijo krog, pol pa po neki taki lokalni informaciji pa slišiš, da so to in to prisanišče pa pelali toliko in toliko ton marihuane, pa noben nič ne ve, ne, pa vsi vejo, pa noben ne sedi in tako dalje, ne, tako da, jaz pač sploh na šolah, če imamo kde predavanje, zelo radi popodarimo to, ne, ne se zavrkavati, ker ni vredno, res ni vredno, spomne v Aziji, ne. Pa tudi Južna Amerika ima tudi, mislim, da najhujše zapore prav Peru in Brazilija, ne. In ko smo bila midva v Južni Ameriki, v Peruju, takrat so bili 3 Slovenci,
so jih dobili, so imeli kokain, so švercali in so bili zaprti, ne, ki sem se še danes tam. Ne, kako pa to preživiš, zelo težko, ne. A pa mora biti to doma zelo bogata, te rešim, ne. No, se je tudi kokainska naveza išla iz Južne Amerike. Resnično, ne, te poti so bile tudi bolj izdelane, ampak gremo na lepše teme. Vidva sta se tudi nekako izobraževala, ne, na poti, da bomo počas prišli tudi na sedanji. Veliko stvari učila sta se jezike, ne, celo taki malo bolj eksotične, mandarinščino, potem sta recimo se učila mnoge veščine, ki vama danes zelo prav pridejo, če tako rečemo, ne, meditacijo, masažo, tajči in podobno. To so zdaj stvari, s katerimi se pa pravzaprav vidva ukvarjata na nek način, ko sta se vrnila in tudi preživljata, ne, v nekem delu. To še bo prišlo zdaj, ja, nekje z pomladjo, z marcem, računava, da bova z tajči individualnim poučevanjem začela in pa tudi z masažo. Drugače je pa na poti jaz sva ogromno časa izkoriščala pač za to, da sva, če sva le imela možnost, ne, se nekako učila ta znanja, ki dejansko izvirajo iz teh dežel, ne. Torej iz Kitajske, recimo tradicionalna kitajska masaža, tuena in pa tai chi chuan in pa recimo tradicionalna tajska masaža, podobne stvari, vipassana meditacija v Yangonu, v Burmi. Zaradi tega, ker se nama je pa zdelo, imava priložnost, tam sva, odkoder to znanje izvira in ker se da ga seveda tudi bistveno ceneje pridobiti, kot pa recimo pri nas doma, ne, in dejansko res iz prve roke, ne. Tako da sva to kar dosti počela, tai chi mislim, da sva se nekako 4 mesece vse skupaj učila in to je precej intenzivno tam, ne, recimo učenje tai chi-ja je bilo 6 dni na teden, od ponedeljka do petka 4 do 5 ur na dan, ne, v soboto malo manj, nedelja off, da se mišice malo sprostijo in potem spet, ne. Meditacija, recimo vipassana, sva šla za 10 dni v ta meditacijski center v Yangonu in tam se začne, mislim, da ob 4 se začne z meditacijo, zadnji ena ura sedeče meditacije, ena ura hodeče meditacije, nobenega pogovora govorenja v teh 10 dnevih, zadnji obrok nekje ob 11 do povdne in pa zadnja meditacija nekje, mislim, da ob 10 ali ob 11. Tako da 13 ur meditacije je bilo, no. Ta je precej naporna zadeva fizično za zahodnjaka, ne, zaradi tega, ker je pač potrebno malo drugače sedeti kot pri nas, in ampak vseeno izredno zanimiva izkušnja, no. Masaža pa seveda tudi pri na različnih koncih sva se učila različne tipe in ta stvar je meni recimo izjemno všeč zaradi tega, ker je povezana. Pravzaprav vse ti elementi in tai chi in meditacija in pa masaža je nekako povezano z tem njihovim načinom življenja, z kroženjem energije in podobno, ne. In ta energetska masaža, torej ta pretok energije tekom te akupresurne pretežno masaže je pač bila ena izmed stvari, ki nam je fascinirala, ne. Te masaže so tam izjemno poceni, vse povsod po jugovzhodni Aziji in midva sva tega ogromno prakticirala, torej ne samo, da sva se učila, ampak sva dejansko na sebi sprobavala te zadeve, ne, in dejansko videla, kaj je dobra, kaj je slaba masaža in to je, mislim, ena izmed vrhunskih stvari za doživetno. Zaradi tega sva pač potem tudi toliko vlagala v to učenje. Jeziki, ne, to ste pa, si pa prej omenila, je pa, ja, na Kitajskem smo zelo hitro videla, da se bo treba malo naučiti kitajsko, ker za angleščino ne prideš nikamor. In na srečo se da vsaj te prve fraze osvojiti precej hitro. Nimajo spreganja, nimajo sklanjanja, gre za tonalni jezik, tako da moraš pač pravi ton zadeti, ne, ali gre gor, ali gre dol, ampak če ponavljaš, recimo, hitro prideš, no, te osnovne fraze, koliko nekaj stane, ne, duo shao qian, ne. Kako? Duo shao qian, pa ne vem, če sem prav povedal, zaradi tega, ker je pač nekje gre gor, nekje gre dol, ampak ti prideš na štand, pa rečeš tam duo shao qian, dvakrat te čudno gleda, ne, pa ponavljaš, ne, in ko 10, če rečeš, ti misliš, da si rekel isto, ampak
očitno si pa zdaj zadel tisti pravi ton, pa reče, duša očen, ne. Rečeš, ja, vse to si mislil, ne, kot ostane, ne. In tako da te fraze, to gre zelo hitro. Kasneje, ko pa hočeš se malo boljše naučiti, ne, pa vidiš, so pa tisti konceptualne razlike v jezikih, recimo glede časov, pa glede tega, ne, pa nekaj čist drugega. Ne. In to je pa se mi zdi spet en fantastičen pogled v neko družbo zaradi tega, ker dosti krat takole mislimo, da so ti vzorci nekako zelo enaki vse posod po svetu. Pa niso, in to se že pri jezikih vidi. Ne. Recimo kretnje. Mislimo, da je pač ta denar, pa sol, pa to, da je to vse posod funkcionira po svetu. Ne. Boš pokazal Kitajcu, da mi malo soli prinesi, ne. Ne funkcionira. Ne. Šteti je 1, 2, 3, 4. Kitajci štejo drugače, pri njih je to 8, recimo. Ne. In tudi preko jezikov smo se torej naučila, da določene stvari, ki jih jemljamo, da so fiksne v življenju, enostavno niso. In da se preko teh vzorcev, preko teh navad, seveda tudi človek na različnih območjih zelo drugače oblikuje. Tako da, zdaj, da ne bom jaz preveč ti povekal o drugih. Ne, samo sem hotela povedati, da smo se vsake države, ali pa tam, vse tam, kjer angliščina res ni bila glavna, ker imaš si kje se da z angliščino super, pa razumejo osnovo, smo se najprej naučila številke, ne, ker bolj smo lahko barantala. Ker dokaj nisem znala številk, so najo vozili v krog in krog prenašali in vse je bilo ekstremno drago. Ko so se pa naučila števila in 10, 20, 100, 1000, 1500, pač kar je bilo potrebno, je pa šlo vse super. Sva bila naenkrat na tistih lokalnih cenah, naenkrat so se lahko vse zmenila. Ne? Ker oni ne vejo, ne? Ali ti znaš, ali ne znaš. Ne? Pač rečeš 500, ali pa 300, ali pa 250, pa misli, aha, ta pa razume nekaj, ne? On zdaj ve, koliko ti veš, da mogoče veš sam to. Ja. Teda to je bila pač ena izkušnja. Evo še tole, no. Prav gotovo je bilo tole potovanje tudi preizkus vajne partnerske zveze, ne? Trdnosti vajnega druženja, ker pravzaprav najbolj večkrat pride tudi do kakšnih spornih situacij, mejnih situacij. Recimo nam lahko zaupata, kaj je bilo tisto najbolj, najhujše, kje sta imela največ težav v vajnem odnosu, recimo, na tej poti? Če pa skrivnost, pa ne, no? Ne, ni skrivnost. V bistvu nisva imela toliko nekih sporov. Je pa res, da sva mi dva te spore zelo sproti reševala. Ne? Nisva nekako pometala pod preprogo, pa kar nekaj ne, vlačila sabo. Ampak je prišla do neke situacije, kjer zdaj pač en ne bi, drugi pa bi, pa zdaj bi en tak, drugi drugače. Je počlo, sva se skregala, sva se vsak stran obrnila, pa hoče spet not vredo. Ne? Sva vsak po sebi premisla in nekako sklenila kompromis, ker potovanje dvoje je sklepanje kompromisa, to ne moreš drugače. Ne? In če sam en straja pri svojem, drugi pa se prilagaja preko slepoči. Ne? In včasih so bili pač pogoji tudi taki, da ni bilo potrebno veliko, da sva mogoče ne, se pač malo skregala. Ne? Ampak da bi pa bilo nekaj, ne vem, da bi se pa kar nekaj mulila, za to ni bilo prostora. Ne? Poznava pare, ki so se razšli na poti, ampak jaz mislim, da je naja povezovala to, ker so imela oba isti cilj. Oba sva res to si sama želela, to dolgo potovanje, oba sva pri tem strajala. Ni bilo neke prisile, da bi zdaj jaz to počela zaradi tega, da njemu delamo slugo in obratno. Ne? In jaz mislim, da je to reševalo to najno skupno življenje na poti, ki ni bilo vedno enostavno. Ne? Je pa res, da so bili, če zdaj živijo v Sloveniji, nekje tak grejo ta razpoloženja, tam je šlo pa tak. Ne? Ko je bilo fajn, je bilo res super fajn, ko pa ni bilo fajn, je bilo pa ni bilo zaživeti. Ne? Pa ne zato, ker se mi da ne bi razumela, ampak zato, ker so pač bili pogoji taki. Ne? Ampak za dežem zmere posije sonce in je zmere posijalo in takrat je bilo toliko boljše in takrat so se pač toliko bolj napolnila z nekimi baterijami in še toliko bolj verjela v to, kar pač nema. Ne? Tako da, na koncu vsega jaz mislim, da sva bistveno več pridobila, no, ko zgubila tudi v odnosu. Ne? No, jaz pa mislim, glede konkretnih stvari, ne, ki ti nekako grejo na živce, meni je šlo to, da je Dominika dosti krat na glas izražala
to, kar so jo pravzaprav drugi razjezili, ne, in potem sem jaz nekako skasiral skozi njene besede tisto, kar bi morali tisti, ki so jo razjezili. Ne. In potem seveda, ko sem jaz to njej rekel, ne, potem rekel, ja, to ni tako, no, in potem je bilo kakih 5 minut tihih, ampak drugače bi rekel, da se nisva nikoli toliko zgrabila, da bi šla na razen, da bi šla vsak svoje potle, zdaj te pa ne vem, en teden nočem videti, ne, se dobiva čez en teden, ni bilo tega. Ne. Tudi takrat, ko je omenila, ko je šla sama za en mesec v ta vzhodni Tibet, ko sem se jaz tajči učil, to ni bilo zaradi tega, ker bi se sprla. To je bilo zaradi tega, ker enostavno nije pač ni bilo več biti na tajčiju. In pa ena prijateljica je prišla iz Slovenije in sta naredile pač en džiro. Tako da ni bilo takšnih sporov, da bi to nekako... En spor je bil tak, v Hong Kongu je bilo, drugič ali tretjič, zdaj sem bila tam. In sva se nekaj skregala, pač ni šlo tako, da bi moglo iti in kar nekaj sva bila tečna in pol, veš kaj, zdaj pa imam dovolj, jaz vem sem, ti pojdi tja, adio. In pol sva se rašla in pol je tako se še obrnil, pa še vzel tistega vodiča, vem, rekel, na, tu imaš, da znala domov priti. In pol, ampak čez 2 ure jaz sem šla svojo pot, malo krokom svojo, čez 2 ure sva se srečala na hotelu in vse super, ne. Pol se pa smiješ temu, ne, ampak tega verjetno ne bi nikoli naredil, tudi jaz ne. Nekih drastičnih pogojih, kjer veš, da bi drugega res malo mogoče, ki je mogoče malo manj pripravljen, ker si pač ni zapomnil, kje točno živi, ker ti nosiš veliča pa tisto kartico, kje so doma, ne, da bi ga pač spravil pol tako situacijo, to mislim, da se ne bi zgodilo. No. Evo, Tomaš Humar, no, še to lahko merimo, ker je ravno fotografija, ne, vi ste se srečali prav v tistih njegovih najbolj dramatičnih trenutkih pod Nanga Parbatom. Ne, to je bilo eno tako močnejše ali pa pomembnejše srečanje. Ne. Ste tudi potem preživeli tisti večer, ko so ga rešili, pravzaprav ne bo še to. To je to. Midva sva prišla v bazni tabor pod Nango, mislim, da 2 uri zatem, ko je pakistanska vojska Tomaža s helikopterjem rešila iz tiste višine, tam mislim, da nekje preko 6000 je bil. Ne. Tako da sva lahko iz prve roke res slišala, kaj se je dogajalo tam zgoraj. Ne. In midva smo vedela, Slovenci so tam, ampak vseeno, nočeš biti vsiljiv, ko prideš pozdraviti, ampak mi smo si vseeno svoj šotor tam postavila, pa smo si začela kuhati, ne, in potem je Tomaž prišprintal, ne, pa je rekel, a ste videla čisto normalna, pa videla boste, jaz z nami jedla, mi smo tu Slovenci, 5 Slovencev, videla boste tu pri nas na večeri, no, in sva lahko bila tako za njim na večeri, ko je on pripovedoval vse to, kaj se je dejansko tam gor dogajalo, kako je bil razpet, kot Jezus Kristus je rekel, ne, ker se je pozabil odpet, torej, ko je helikopter prišel, so mu vrgli zajlos, tisto se je pripel, pozabil je pa odpet zajlos, katero je bil pripet v bivaku, ne, da ne bi padel. In potem je bil tako razpet in je rekel, sem čakal, katera vrv bo prva počla. Tako da za nare je bilo to seveda čudovito življaj, spomnim pa se, kako je človek bil lačen. Ne, kako je on jedel, jaz sem se kar nazaj držal, spomnim se je na skleda tega flana, pudinga je bila, njim so Pakistanci kuhali odlično, ne, in vem, da se mi je luštalo, ampak sem mislil, ej, on je bolj lačen kot ti, ne, on je bolj lačen, ne, mlato in zdravnica, bo je takrat še rekla, ne, Tomaž, pa ne bi ti reši malo juhce, ne, pa je rekel, ne, onda, daj pišanca, daj, ne, tako da, srčen človek, ne. No, to smo vmes ravno slikico videli, ampak evo, še na koncu prej smo s tistega, imela sem tako nekako napeljano, ne, z tega vajnega preizkušanja in preizkušen na poti, ampak res se je vse zelo lepo končalo, ne. V Egiptu si izvedela, da pravzaprav si noseča in to je bilo pravzaprav tudi zaključek vajnega tega 7-letnega potovanja in knjiga, ki si jo napisala, no, pravzaprav knjiga je tvoje delo, ne, nekak ne bi bila posvečena temu, da bo lahko nekoč vajen sin kaj prebral, kaj sta pravzaprav kot neka dediščina, kot neko sporočilo, kaj vse sta doživljala, ne, na poti in
Ja, najna pot se je res zelo hitro končala, midva sva imela velike načrte za naprej. Vsaj Sudan in Etiopijo in še pol, koliko bi pač še dopuščala je ta energija, ne, ker midva sva vedela, oba sva čutila, da sva z močmi pri koncu in da ne bo to več trajalo dolgo. Ampak nisem pričakovala, da se bo zato tako naenkrat zgodilo, kot se je in potem se je zapletlo še z njegovimi očmi. Igor je bil spet nekaj malo, je dobil vnetje oči, no, malo bolan in potem bi moral v bolnico iti. Jaz sem že šla naprej v Asvan in pol me pokliče in pravi, glej, jaz moram v bolnico. No, tudi moje stanje se je zelo poslabšalo, mislim, meni je bilo slabo, pač to, kar pač nekatere ženske dobimo v nosečnosti in nisem več imela energije naprej in posla nekaj greva domov. Ampak ker je to tako hitro nastalo, sem jaz nikoli, mislim, tistem času nisem imela nekak časa posloviti in sem zelo trpela na začetku Sloveniji, ne, ker nekaj mi je manjkalo, pa nisem prav vedela kaj. Vedela sem, da podovat ne morem, ker nisem fizično sposobna, pa niti mi ne paše, pa vse mi smrdi, pa tu je sicer fajn, ker imam starše, pa svoje prijatelje, ampak nekaj ni vredo, ne, in pa vseeno pričakujem otroka in to bi moralo biti super, bi morala biti navdušena, pa nisem bila, ne, ampak ne zaradi tega, ker sem pričakovala otroka, ampak zaradi tega, ker nisem znala razložiti, kaj je tisto, zakaj strpim. In to je bilo to, da se nisem mogla, nisem v bistvu dostojno poslovila od potovanja, ne, nisem nekega zaključka naredila in to sem rekla, knjiga bo, ne, jaz moram enostavno iti skozi moje zapiske, se vrniti nazaj in sem šla nazaj, 7 let nazaj, evo, v Istanbul in tam sem začela to najno zgodbo in sem spravila na papir. Potem je pa seveda stal Igor zraven, zato je to res najno delo, ker če ne bi bilo njega knjige, tudi ne bi bilo nikoli, ker sem hotela 3-krat končati pa vse skuriti, ne. Ker sem pač obupala vmes, ne, ker to je velik projekt bil za mene, ne, sploh ker je bilo 7 let, ne, torej od leta 2005 pa do 2012 skoraj, ne, in vse to nekako spraviti na 400 strani je zahtevno, ne. Tako da se mi je pa nekaj vseeno pomagalo, nekako je vseeno to šlo skozi, jaz sem imela vedno večji treboh in še vedno sem pisala, ampak tista zadnja pika je nastala en dan pred porodom. Drugi dan sem šla rodit, ne. Tako sem rekla, to je mogoče, ne, gledaj, če to vse lepo išlo, ne. Ampak čez 2 mesece, ko sem se pa vrnila nazaj k branju, ne, tega, kaj sem naredila, je pa bilo, se pa pravo delo šele začelo, ne, pol pa bilo treba črtati kaj, pa na novo, pa sem in tja, tako da je pol še trajalo skoraj leto dni, da smo še vrsta material fotografski prečesali skupaj, zbrali fotografije, zemljevide izdelali in še to 100-krat prebrali sem in tja. In potem nekje po letu dni od rojstva otroka je prišla enosmerna vozovnica, se je rodila enosmerna vozovnica, nekdo pravi, da to najina hčerka, ne, zdali smo bila eno predavanje, pa je rekel, no zdaj pa ti poveš nekaj o najinih hčerki in potem so šli vsi tu razočarani. Iz predavanja so rekli, ja, o hčerki pa nisi nič povedala, ker jaz sem bolj pozabila povedala, da je to najina knjiga, ne. Po si pa rekla, da je knjiga za to, da jo zapušaš svojemu sinu, kaj pa hčerka? Pa svega dobro, se pač nismo dobro razumeli, samo enega otroka malo, ja, in upam, no, da bo, ker jaz pravim, svet se zelo hitro spreminja, to sem midva videla, začutila, ker sva se tudi v Azijo večkrat vračala v tem času, in čez 20 let ali pa 15, ko bo najin otrok prebiral, jaz ne vem, če bo še, mogoče sploh ne bo več teh držav, mogoče bo ne čist druge in bo rekel, kje sta ta dva hodila, ne. Tako da vseeno je, no, neka dota, neka zapuščina, upam pa, da ne bom preveč žalostna, ko bo on spravil rukzak na svoje ramena in rekel, mama, jaz grem, tako si šla ti. Kako se je išlo? Ravno, ko si govorila o knjigi, je bila zadi tudi knjiga, je bila zadi tudi knjiga s popustom, ne, tudi danes vas prijazno vabimo, ne, knjige so tudi na razpolago, oziroma bosta vesela, če bo kdo tudi pokazal željo, da to, kar smo danes tako malo drobcih se sprehajali po knjigi, ne, tudi sam prebere, tako da morda še kakšno vprašanje. Saj smo bili kar dolgi, ampak mislim, da to je kar najbrž priložnost. V Tajči bi kaj povedal. O Tajčiju? Ja. Moram reči, da to, kar je mene impresioniralo, recimo, jaz sem se Tajči učil že v Sloveniji, ne? In potem sem prišel na Kitajsko in ko sem pač
pokazal mojstru, pač to so moje znanje. Ne? In on rekel, a bova mi dokar od začetka, ne? Začela. Ne? Pa ne zato, ker bi me bili učitelji pač tako slabi, ampak zaradi, pri nas, ne? Ampak zaradi tega, ker je razlika pri načinu učenja. V Sloveniji smo mi to delali dvakrat na teden, po uro pa pol. Ne? In to enostavno pač ni zadosti, ne? Imaš pa občutek vedno, da aha, zdaj se bom jaz naučil to formo, potem bi se pa še to, pa še to, pa še to, šel pa še z nekim znanjem in sploh ne prideš do tega meditativnega bistva. Ne? Medtem ko to, kar mi je pa on skušal povedati, ne? Je pa rekel, glej, dajmo mi v enem mesecu oziroma v treh tednih priti do tega osnovnega znanja ene forme in gremo potem v globino. Ne? Še z qigongom in ne se zdaj učiti ti pa še spahljačo, pa še sabljo, pa še ono, ker potem boš bolj ali manj kot baletnik. Ne? Boš se učil nekih koreografij, nekih korakov, stalno boš napet, ne? To kar v taj čiju pač ni fino, ne? Zaradi tega, ker se pač učiš, ne? In si zategnjen. Aha, kam že moram za nogo stopiti? Ja, tja moram stopiti. Ne? To ni meditacija. Ne? In zaradi tega se mi zdi, da ta razlika, ki sem jo dojel, je, in ki mi je on nekako posredoval, je rekel, pojdi v globino, ne? Ja, nauči se, seveda, ne? Ampak ne izhaja, kot da si na umetnostnem drsanju, ne? In da te bo nekdo ocenjeval. To je meditacija, ne? To je potno znotr. Taj či, kako bi ga pa opisal, recimo, kaj je? Meditacija v gibanju, bi rekel. V gibanju. Meditacija v gibanju. Ker da ga qigong, recimo, mečken poznam, sam to so... Ti smo rekli svoj čas, da jih imaš 10.000 vrst? Seveda, tudi taj či, recimo, če se bomo pogovarjali o eni formi, boste prišli v enemu mojstru, bo imel svoje nijance, v drugem samostanu bodo imeli neke svoje nijance, ne vse posod so neke razlike. Je pa, pač qigong je ta, bom rekel, bolj statična varianta, ne? Ampak notranjost, meditacija in vse to je pa isto kot pri taj čiju. Pri taj čiju je pa zadeva samo še v gibanju. Še kakšno vprašanje za naša nocojšnja gosta? Ne, pa smo bili kar izčrpni, ali pa smo pravzaprav kar vse plati tega, ali pa številne plati, tako da jaz bi se vama zahvalila za to, da smo imeli možnost deliti 7-letno potepanje po svetu z vama, da smo lahko spoznali, kako sta to doživljala. Tako, kot sem že rekla, knjige so danes tudi tu pred vami, podpisala jih boste tudi, ne, z veseljem. Fotografije, če kdo želi. Tudi fotografije, točno, ja, ja, v celi škatli, ne, so. Če vam je kakšna bila zelo všeč, si jih lahko pogledate in lahko si jih tudi, mislim, da kupijo, ne. Mi imamo pa samo še EPP, kar se nas tiče. Pa naše naslednje srečanje bo pa dan po slovenskem kulturnem prazniku 9. februarja. Prihaja po goste še zadnji pesnik izmed pesnikov, štirih pesnikov, Ciril Zobec. Tako da ste povabljeni še na ta pogovor 9. februarja. Še enkrat hvala. Res hvala, da smo imeli to možnost. Hvala tudi za prekrasne fotografije, mislim, da smo res uživali. Pa srečno pot nazaj na Štajersko, mogoče še zdaj, kje zdaj prebiva tam? Prebivala tam, kjer sva prebivala prej, torej v Pohorjem, v Radvanju. Ampak danes bova pa ostala tukaj. Danes pa prispiva pri prijateljih v Šmarci. Tako da, tu predvsej blizu, Tamari bo pa danes pri babici, tako da bomo pa jutri veseli. Ja, dobro. Hvala lepa. Hvala vam.